Ok, zdaj le bomo šli delati aktivno gibljivost kolena. Koleno, tako splošno znano je, da ima kolen iztek in pogib, ampak obstaja tudi blaga rotacija, ki je dokaj prijel do poškodbe in to bomo mislili, da le trenirali. Spravo. Jaz sem tukaj narisal X, to predstavlja tukaj mojo golenico, spravo kost, in se bomo fokusirali na ta X, da ga bomo premikali. Ok? Začeli bomo tako, da aktivno nogo, primaš s komolcem pod kolenom, primaš se za biceps in tle zakleneš, zaradi tega, da ne premikaš kolka, da izhaja gibanje samo iz kolena. Zdaj probamo samo zavesti, kar pomeni, gledamo X in probamo premakniti X. Enkrat malo ven, gibanje bo zelo minimalistično. V štartu mogoče to ne bote znali tega premakniti, ker je potem malo vaja, da to stopko zavestimo. In zato lahko začnemo samo takole, da izoliramo ta grip. Rotacija na ven, rotacija na noter. Potem, ko to malo zavestimo, greš rotacijo na ven, tiščiš na ven, kakor se le da, in probaš koleno stegati. Ampak ne smeš popuščati te rotacije, kakor se le da, potem lotiraš na noter in skrčiš. In zadevo pomeniš parkati v eno sled, pa tudi parkati v drugo sled. Svojo močko na noter, zatirati na noter, stegneš, zelo klepo iz tegu, da te vrata kar zahtevna, zatiraš na ven in na noter. Tukaj samo pasti, da ne prihaja preveč gibanja samo v gležnju, kar bo v štartu se verjetno dosti dogajalo, čim bolj je cilj najdeti golenico. Ta rotacija, tako lahko rečemo koleno. Ok, zdaj bomo še malo na stabilizacijo kolena. Zato je zaželjeno ni prav obvezno, da imate kakšno tako mehko površino, kakšno tako blazino. Lahko si kotor uporabite, jogi, polšt, lahko kakšno joga, blazino, skupaj zložite, samo da rabite malo bolj mehko in tako zadeva stane malo bolj zahtevno za stabilizacijo. Začetek lahko samo stojite na eni nogi, koleno tako rahlo pokrčeno, nočemo imeti tako iztegnjenega, nočemo pokrčeno, začetek lahko probate samo stabilizirati in tle držati. Gledam tako, če začeti na osnovno vado. Ko to malo obladate, če imate možnost, lahko vzamete elastiko, se jo damo takole nočkem pod koleno, in to bomo ven, da nas malo vleče na noter, in probamo zdaj stabilizirati. Ko elastika te vleče na ven, probaš kontrirati tej sili, isto, koleno blago pokrčeno, postane stabilizacija, ki je malo bolj zahtevna. Držimo cirka 20-30 sekund, čist po čutku, potem pa lahko zamenjamo še v drugo smer. Ok, se pravi, prej smo imeli elastiko tudi, da se vleka na ven, da se vleče na noter in zadevo ponovimo, se pravi. Najdeš malo težje, prenešiš težišče, koleno blago je skrčeno in zdaj probaš tukaj kontrirati elastiki. Skoš se vleče noter, ne dovoljiš, da te not potegne. Ker ponovat prijo do poškodbe največ malo pogosto tle, tle. In zato to probamo tle preprečati in stabilizirati. Ok, zdaj bomo pa v bistvu delali tako čisto šolsko vajo, verjetno je vsak nekako v osnovni šoli delu, samo da mogoče malo bolj aktivno bi lahko temu rekel, sicer kroženje s koleni. Stopimo stopali tako skupaj, lahko se prijemo za kolena, če želimo, lahko za boke. In zdaj bomo šli s koleni nečkem v stran, naprej, kjer lahko čez prste, neč na robe, kjer gremo lahko malo na prste, dignemo pete v zrak in na drugo stran. Lahko začnemo s takimi manjšimi krogi, cilj je, da ne začutimo nobene bolečine. Polka se zdevo greje, ali imamo lahko tudi malo večji obseg, lahko malo bolj dol se spustimo. Seveda zdevo pomimo tudi v drugo smer. Počas. Pomembno je, da ne čutimo nobene bolečine. In kar nič narobe, da se tle malo spustimo na prste. To ni nič narobe. Seveda, če ne boli. Pomembno, da boli, sem zmanjšim obseg. Ok, pa bomo se nečkem posvetljali spodnjem delu kvadra, ki nam malo bolj stabilizira pogačico, ki dosto tudi tukaj je velik razlog za poškodbe. Zdaj so spošti kvadra in tako na teba tako ne stojimo nekako še vidi ramen.
Prvo imamo celo stopalo skroz čez na tleh in kot zdi se mu ponijo naprej, kar čez prste. Seveda bo psa jo kamen boli, če te zdruji, to zmanjšamo. Ko ne gre več, počnemo gibati pet. Super, čim bo greš na prste, pa lenko zadržiš, potem greš s petimi na tla in se dvigneš. In to ponovimo, kar je ena parkrat, probajem desetkrat. Hop, malo zadržiš, kaj malo bo teže. Dol, gor. Če je to prej lahko, lahko se vemo naprej zakompliciramo, kaj pomeni. Korena naprej, na prste, je še dol po čep, če vmes smo na prstih. In po tem isto času, ko se dviguješ, potiskaš pete v tla. In še enkrat. Korena naprej, na prste, dol, čim bolj ravno trup. In se dviguješ, korena, no pete. Ok, zdaj bomo še malo posvetili pozornosti zadnjim nožem oziroma hamstringom. Smo tukaj prej upoštevali kakšne deadlifti, mostovi na eni nogi, na obeh nogah. Ampak zdaj le bomo malo šli od začetka, pa bolj izolirali zadevo, bomo šli kar tako. Fino se na opore, stopaš na eno nogo. Zdaj, puno nogo trubač, ki daš nazaj v step, kot prav vuk, ampak možeš prekriviti lice. In se fokusiraš na hamstring, na zadnjo nožko, kar da je biceps. Skoro isti gib počnemo izvedeti. Kaj pomeni? Začneš stiskati hamstringe, strčaš, ko bi maksimalno stisneš, ne spoštiš. Res fokus, da stisneš mišico zavesno. Prav, hamstring deluje isto, kar biceps. Na isti princip. In to v bistvu probamo narediti. Če vam je zadeva prelahka, si lahko vzamete eno elastiko, ki opnete na nogo, da vam zadeva oteži. Ampak če se bote kaj res fokusirali pa aktivirali mišico, zadeva kakita ratala, zanimiva, bomo rekli.